Eno lepo dobro jutro. No, danes smo na enem delu našega travnika, ki še ni čisto pokošen, saj nekako skrbimo tudi za naše čebelice. In na travniku so zdaj tudi v polnem cvetju tele rožice travniške. Večina jih pozna kot nezdravilne, kot plevel in to je grablišče. Drugače so pa to zelo užitne rastline in tudi zdravilne rastline, sicer nekoliko manj poznane, tudi med zeliščarji. Jih nekako ne uporabljamo preveč veliko, ampak za lastno uporabo jih lahko s pridom varno naberete in tudi uporabljate. No in sicer uporabljajo se mladi listi, to bi bilo nekako primerno v pomladnih mesecih in jih potem lahko uporabljamo sveže ali pa jih skuhamo. Drugače pa zdaj se pa pobirajo tale naša lepa socvetja. Socvetja nekako potem lahko uporabljamo kot užiten okras na naših sladkih, slanih jedeh. Lahko jih uporabljamo naprimer za okrasitev kakšnih tortic ali pa kakšnih piškotov, dajo zelo lepo tole rožnato barvo. V glavnem pa so cvetja pobiramo predvsem zato, ker vsebujejo čreslovine. To pa je najbolj pomembno, kadar imamo mi težave z prebavili. Čreslovine torej pomagajo, imajo to čreslovinsko drogo in pomagajo pri vnetih sluznice naših prebavil, dihal, pomagajo tudi kot obhladek za nego kože, lahko jih uporabljamo tudi v kopelih za lajšanje težav z hemeroidi. Se veste, tis, kar je nekako vijolično, roza, vsebuje tudi dovolj flavonoidov. In s tem nekako delujejo potem protivnetno, protimikrobno, zato ji lahko grablišče, ko ga pač naberemo, posušimo, vključimo tudi v čajne mešanice za zdravljenje glavobolov, za vnetja sklepov, za mišice in pa če imamo težave pač ženske z bolečimi menstruacijami. V ljudskem zdravilstvu nekako na podoben način kot grablišče uporabljamo tudi razne grintavce ali pa oblogavke, travniške izjevke. V glavnem to so rastline, ki jih bomo še nekako spoznali. Torej, travniška rastlina, ki ni samo travniška, lepa rastlina za čebelice, ampak jih lahko naberemo tudi za nas. Pa lepo zdrav!